jaz sem se s projektom Slow Fit odrasli spoznal prek Nika Škrleca, ki smo še z Jožetom Robežnikom delali en ful zabaven športno vzgojni karton za odrasle. In mi je bilo takoj ful blizu, zato ker se mi zdi, da ker si otrok, pa ker si v tem šolskem sistemu, imaš skozi neko primerjavo z vrstniki, pol, ker si pa malo starejši, pa tega kar naenkrat ni več. Ja, pa nasploh nam je ta lifestyle športen tako zelo blizu, tako da rada spodbujeva te stvari. Itak pri dveh ta malih nekako moraš biti fit, ker skozi lafata okrog. Pa tudi mi imamo nekako tak urnik, kaj ne rečem, da smo skozi na kolesu, zuni rolamo, laufamo, smučamo, tako da to je ta družinski del. Pa tudi vsak posebej se rada športa, ali kako ne rečem, jaz imam predvsem rada vodene vadbe, ker imam potem nek ustaljen urnik in imam točno določen čas namenjen športu. Ja, jaz pa skočem z biciklom na rešico, grem laufat ali pa basket s frendi, tako da probamo tudi kot družina, tako kot Jarda rekla, čim več stvari delati skupaj, bi čim bolj aktivni, pa tudi vsak zase nekaj naredi še športnega, ker tist sam po sebi ni dost, da bi bil prav zares fit. Meni se zdi gibanje pomembno, ne vem, jaz sem tako na nek način zrasel gor, še prej s košarko, pa pol kasneje, ko sem bil atletki, pa v bobu. Vedno, ko sem bil fit, pa ko sem se veliko gibil, pa ko sem veliko treniral, sem se tudi dobro počutil. Tako da tudi zdaj, recimo se prav pozna, takrat, ko sem fit, mi stopiti na odr, pa odvoditi eno prireditev, mi je ful in manjši stres in tako na nek način bolj se počutim na odru. Ne znam razložiti, ampak to, da sem dobro pripravljen telesno, mi pomaga pri vseh stvarih. Ja, meni tudi dosti podoben, ker imam ful sedečo službo, sem cel dan za računalnikom in mi ful pomaga, da nekako razbijam to, si preluftam možgane, kaj ne rečem, tako čist drugače, lažje razmišljam, lažje se lotam novih stvari, tako kot kar nek reset, ali kako ne rečem. Pa je ena vrsta terapija, je v bistvu. Ja. Ja, sigurno, tako sploh, kadar je urnik ful natrpan, vsakdaj res vprašam, joj, a imam čas za to, pa ne da se mi, pa tako, a moram, pa to. In zaradi tega meni ful pomagajo te vodene vadbe, ker se vnaprej prijavam na nek urnik. In pa se tako kar počutim, da moram iti. Nekaj časa sem probala doma telovaditi, pa moram reči, da sem vsem dosti disciplinirana. Večina časa mi je šlo, ampak ne pa čisto vsakeč. Tako pa pri vodeni vadbi, ko imam pa ta urnik, pa rečem, da je treba iti na to. Ja, v bistvu si moraš, na nek način se moraš v enem delu leta malo prisil. Pri mene to pozim, zato ker se mi zdi, da je ful enih in dogodkov in sneman. In pol prva stvar, ki jo cancelam, je vedno šport, je vedno gibanje. In pa si možda tako, kaj Jada rekla, da je to koledar in je to vsaj enkrat, dvakrat na teden narediti tudi nekaj zase za svoje telo. Moj idealen športen dan je, pa ne vem, v bistvu to, da sam da nekam gremo, da vzamemo ruzak, vodo, kakšne sneke, spakiramo ta male dva in gremo lahko v hribe, lahko na morje, plavati, surfati, ne vem, smučati, smučanje, ja, glede na to, da lansko leto je bilo malo smučarskih dni, zaradi se vemo česa, smučanje je za me kar idealen športen dan. Ja, moj idealen športen dan je pa mogoče nas tipičen dan na morju, ki gremo zjutraj kolesar ali pa rolat, tako gremo kar skupaj, recimo kdo rola, kdo pa kolesar. Potem z malo sreče tudi piha, tako da lahko malo posurfamo. Ja, popovdne pa spet kakšne te aktivnosti, ali tenis, ali tako, tako da imam ful rada razbiti dan na, ne vem, manjše športe, ali kako ne rečem, tako ne, da se mi cel dan vleče ena aktivnost, ampak tako, da so kakor te postaje vmes. Ta pa ni težka, boš ti povedal. V bistvu mi dva zajedno sva se spoznala, ker sva oba trenirala atletko, na štadionu, ajde je lih prišla iz Romunije, kjer so tle časa živeli z družino in potem sem jo jaz zagledal, ona je zagledala mene in najena najbolj nepozabna športna anekdota je, da so v bistvu postala par. In potem sem je muž in žena. Z atletskega štadiona. Ja, tako da.
to je v bistvu odgovor tudi na prvo vprašanje, zakaj so ambasadorja Slow Fit odrasli, ker dejansko smo se spoznala na štadionu pri športu. Čau.